Na naši šoli to delamo že več kot 15 let. Bili smo ena izmed prvih šol, ki smo se lotili sploh identifikacije in dela z nadarjenimi učenci. In vse to delo je preraslo zdaj v ta festival, ki je res že deveti in vidi se, da vse povsod, na vseh šolah se dela z nadarjenimi in da se potem tudi pridajo predstavi, da si upajo pokazati to, kar najbolje znajo in obvladajo in mislim, da je tako prav, da se na takšnih odrih najprej kalijo.